Drage ljubiteljice in dragi ljubitelji Skokcasta, danes se s kolegom Rokom nahajava v, kot vidite, planini pod Golico, ki pa je danes za en dan v letu postala planica pod Golico. Naredila bova pa eno malo daljšo reportažo o eni prav posebni tekmi smučarskih skokov. To je že šesta prireditev v planini pod Golico, ki se imenuje posrečeno planica pod Golico. Naredimo jo zmeraj zato, ker smo vsi planičari, ki tukaj delamo in zelo z veselom delamo. Vsaka prireditev je narejena za dober namen. To pomeni, vsi prihodki prireditve grejo za dober namen. Letos za gasilce planine pod Golico, lansko leto je bilo tudi za gasilce, prej smo delali za otroke, ki ne morejo na morje, za DPM Jesenice, prej pa dvakrat za bolnico Jesenice. Prvo leto smo pa kupili defibrilator, ki je obešen na gasilskem domu v planini pod Golico. Ta prireditev je postala že kar nekako tradicionalna. Ljudje so se z njo poistovetili, lokalci in tudi moji sodelavci iz planice zelo z veselom pristopijo in pomagajo. Zahvaljujem se tudi sponzorjem. Sponzori nam prispevajo večino denarja, ki ga potem damo za dober namen. Nekaj pa tudi srečolov, ki je tudi odvisen od sponzorjev. Tako da delamo za dober namen, pa zato, da se imamo lepo. Ja, na današnjem tekmovanju, ki je zmeraj za eno stopnico višje kot planica, zmeraj skačemo dol po zaslugi našega cena, ki skakalnico zmeraj poveča tako, da lahko skočimo dol. Tukaj se skočilo tudi že prek 300 metrov. Je bilo 75 skakalcev in 15 skakalk. To je razen v Vikersundu. Prvič v zgodovini, da so ženske skakale na tako veliki skakalnici. Slovenski skakalci nas zmeraj presenetijo. Zmeraj nam dajo zelo lepe občutke. Največ to delamo zaradi njih, zaradi naših slovenskih skakalcev. Tako da tudi letos nas niso razočarali. Mogoče, kako je bilo z izvedbo same tekme? Je šlo vse gladko, po željah, po pričakovanjih? Se imeli kakšne zaplete? Srečo smo imeli, da ni bilo premočnega sonca, da nam ni razpadala špura. Tako da smo speljali, da v oblačnem vremenu smo vse speljali v brez problema. Gledalci so bili zadovoljni, postrežba je bila na nivoju, ljudje so, moji sodelavci, so vse oddelali odlično, tako da se jim samo zahvalam lahko in želim in si želim in jim polagam na dušo, da se drugo leto tudi takole udeležijo in da napravimo še novo prireditev spet za en drug dober namen. Kako ste zadovoljni z udeležbo obiskovalcev? Zdaj malo slabše vreme je vplivalo na udeležbo, ste vseeno zadovoljni? Obiskovalci so vedno problem v planini pod Golico, v planici pod Golico. Lahko bi jih bilo več, ampak vsaka, ki pride, smo veseli in jih vse z veseljem postrežemo in pogostimo. Leto ste znova zbirali za domače gasilce. Kako ste mogoče prišli do te ideje, da ste naredili pač stvar dobrodelno? Kako zbirate recimo tiste, ki jim potem zbrana sredstva podeljujete? Prireditev mora biti dobrodelna, če ne, mene ne bi bilo zraven. Prireditev, nihče ne zasluži nič od prireditve, tudi ljudje, veliko ljudi, ki nam pomaga. Vsi delajo prostovoljno, zmeraj zberemo prejemnika, ki naj bi bil najbolj primeren za tisto leto. Zdaj smo gasilci v planini pod Golico, gasilci so povsod, jih ljudje najbolj rabijo. Takrat, ko je najtežje, ko najbolj rabiš pomoč, najprej pridejo gasilci. In zato smo se odločili, da bomo že drugo leto zapored delali za prostovoljno gasilsko društvo Planina pod Golico. Oni nam tudi veliko pomagajo, tukaj nam delajo tele radarska dela, parkirajo avtomobile in to. Drugač pa kadarkoli jih rabimo, pridejo. In letos je drugič, drugo leto pa, kot sem rekel, otroci, ki ne morejo na morje. Se pravi DPM Jesenice.
Sodelujete recimo s slovenskimi skakalci, videli smo recimo Primoža Peterka, on je, kot sem slišal, reden gost. Kaj pa recimo drugi prihajajo, sodelujejo z vami? Včasih pridejo tudi drugi skakalci. Primož Peterka je pa zdaj stalni član moje ekipe planiške, ima kar dolžnost, da more pridati. Ne samo, da hoče pridati, on zelo rad pride, ampak je tudi, ima tudi dolžnost, da pride in zmeraj je vesel, da pride, pa tudi obiskovalci in vsi delavci na prireditvi so veseli, da Primož pride. Primož je le legenda slovenskega skakalnega športa, nikoli, še nikoli v zgodovini slovenskega športa smučarskega nihče ni dvakrat osvojil velikega kristalnega globusa, on ga pa je. In jaz sem zelo ponosen, da je on član naše ekipe. Tukaj zdaj so štiri skakalnice, trenutno tri 120 metrske, pa ena velikanka planiška, v gradnji pa še Bischofshofen tle, tako da bomo imeli vse štiri za novoletno turnejo. Začel se je tole pred 30 leti približno, okrog leta 90, da smo začeli, te prej smo iz snega jak samo delali. So pa umerilo 1:16,7, 6 cm je 1 meter in tako so tudi skakalci prilagojeni velikosti, tako da so umerili in narejeni. Vi ste v bistvu edini vodja te skakalnice skakalcev. Kako se je vam porodila ideja, kdaj se vam je porodila, pred koliko leti? To je res nekaj unikatnega, ne? To pa jaz že ustvarjam dobrih, se pravi, da točem povedal, 52 let, 53. Sem bil otrok, 8-9 let star, sem po televiziji skoke pač gledal in so mi bil všeč in pa sem ta prvi z lanoleja iz plastike kakšno smrčko naredil, pa iz snega skakalnico, da je kakšen meter skočilo, ne? Pa sem pa dobil idejo, da bi dve smrčke, pa sem ga narisal na papir, pa na lepo gor, ne? In sem potem tiste spušal, sam tist ni bilo dobro, pa smo pa z leti skos to ustvarjali pa to in pa sem pa take, ki so pa zdaj v take obliki, pa tako izpopolnjen so pa zdaj okrog 30 leta, ne, obtežen lepo, pa po velikosti slike imajo svoje vse sponzorje, ne. To je pa že kar za ene 30 let. Tako da zdaj pa sin ima tudi veselje, Martina, ne, in on je bil tudi skakalc. Skoke treniral, ima veselje, tako da skupaj delava, ne. Tako da bomo še ustvarjali. Kako recimo poteka en proces izdelave skakalca? Recimo koliko časa traja, kakšen je ta proces? To je težko tako hitro povedati. Prvo skopiramo, ne, da obraze dobimo, ne, pa ga narišeš na papir, pa velikost, koliko mora velik biti, ne, so tudi različen velikost, imamo tudi to, ne, niso vsi enak velik, pa dali še smučke. Pogaj pa treba prav obtežiti, pa ločevino noter dati, da je dost težek. Tako da, če bi rekel komplet, da ga začneš delati do konca, je siguren, a ne 8-uren šip. Da ga dobro narediš, ne? Je pa zelo važen, ko ga poje obtežiš, da lepo leti in a ne, če ga kar tako malo ni dobro. Ne? Od česa je torej odvisno, kako daleč bo recimo odletel takšen skakalec? Ja, največ to, koliko je natreniran, pa talent mora biti. Ne, te, ki so svetovni, mislim, v svetovnemu pokalu, v resnici tudi ta boljših, tudi drugače naredimo, ne? Ker ne morajo zdaj čisto en konkret le zmagovati. Je važen težiše pa vse, a ne, in take pojma v bolj nadviše, ne. Pa dobiš pa prakso, ne, s 50 leti, pa tudi sprobam jo jih prej, a ne. Ker včasih samo smučkom odpreš, zapreš ali pa razšireš za kakšen milimeter, dva in lahko 20 metrov razlike, a ne, tako da malo jih poje prilagodiš tudi, a ne. Ga spustiš pa probaš, a ne. Kako ste zadovoljni z letošnjo prireditvijo, zdaj vreme vam ono ni bilo naklonjeno? Super, ne, samo pa svetovni rekord za pol metra podaljšal, samo škoda je ko vreme, ne, bi zdaj ljudje se še zadržali malo, ampak nimamo kaj, tekmo je uspelo.